poslanca našega Ivana Škodnika, naše župnike in našega župana Andreja Časa, seveda Žena. Danes jutro, ko sem se zbudil, sem ta prvo pogledal skozi okno in je takoj zadišala Martinova juha. Ta je 19. Drugo leto imamo 20, zelo v krogu, bomo še probali več narediti. Čeprav že danes šotor poka po šivih, se zahvaljujem vsem, da ste prišli. Jaz nimam velikega govora, niti namena, bom jaz cenejši povabil, potem nekaj še povem, v bistvu pa bo župan povedal. Folklorna skupina Rej praznuje leto 40 let. V telovadnici v soboto, kar je malo podaljšek Martinovih dneh in ste vsi vabljeni, ker menim, da bo velik spektakl. Teda prosim, da pridete. Pridejo tudi iz tujine gosti, iz Gornjega Milanica. Bolj zahvalil bi se našim sponzorjem, prvo mestna občina Slovenj Gradec, gozdno gospodarstvo Slovenj Gradec, posebej Silo Pritežnike, podjetje Akron, nam predstavniki, in vsem našim kuharcem, to je pa danes najbolj pomembno, za naše dobro jutro. Imamo še eno tako prošnjo, kot vidite, tiste škatlice so namenjene za našo gospo, ker pač ima takih dohodkov, bi prosil za minimalne prispevke in moramo pač nekaj kupiti pot, pa da bo zimo lažje preživela. Te zahvalil bi se, da bi pa še prosil župana za spodbudne besede v teh naših kriznih časih. Lep dober dan. No, dokler imamo tako dobre kisle juhe, še niso krizni časi, kot je omenil predsednik vaške skupnosti. Ja, meni se zdi, da so naši Martinovi dnevi en lep krajevni praznik, meni še posebej pri srcu kot sokrajanom, ampak tudi sicer je v naši mestni občini to en poseben praznik. Že potem, da ga lepo složno organizirajo 3 vaške skupnosti, Legen, Šmartno, Triška vas, in verjetno to izvira iz preteklih časov, kajti tu smo bili vsi del iste krajevne skupnosti. Pred drugo svetovno vojno je bil Šmartno tudi občina in smo bili povezani še na ta način. Najbrž pa je najbolj povezovalno to, da nas že preko 950 let združuje Sveti Martin, para, ki je ena najstarejših v Sloveniji in je bila velika od Vitanja na vzhodu do Libelič na severu in na to smo lahko ponosni. Na Svetega Martina, na Šmartno in na vse naše kraje, ki obsegajo to bivšo krajevno skupnost. V tej priliki se želim zahvaliti vsem, ki tako dobro organizirate Martinove dneve in vsem vam, ki se jih pridno udeležujete in pripravite lepo pogostitev. Hvala torej vsem organizatorjem in čestitam k krajevnim praznikom. Vse dobro, hvala lepa. Ne bi ste vedeli, samo opravičila gospa Violeta, če bi kaj povedali. Spoštovane in spoštovani, jaz vam želim en lep, čudovit praznik Svetega Martina. Velikokrat sem na Koroškem, velikokrat kot igralka in tukaj imam kar nekaj prijateljev. Tukaj ste čudoviti ljudje, počutim se kot doma in sinoči sem bila tudi na Abrahamu, tukaj na aerodromu in počakala ta čudoviti dogodek, ki ga zdaj leto že 19. obeležujete. Še eno dobro delo smo naredili, namreč vaši krajani so sprožili pobudo sajenja sadnega drevja v kolesarskih stezah. Tako kot je včasih Marija Terezija sadila ob poteh, tako zdaj obnavljamo to dobro tradicijo, kajti naši otroci več ne bodo vedeli, v katerem supermarketu zraste jabolko. Želim si, da bi tudi v drugih krajih to naredili, da bi vaš zgled vlekel tudi drugam. Jaz sem iz Bele krajine in mislim, da bo naslednje sajenje pri nas v Metliki in Črnomlju. Ravno tako imamo eno stično točko, namreč tudi Bela krajina je zelo odročna, tako kot imate tudi vi zelo slabe ceste.
In želim si in upam, da bomo enkrat povezali s tretjo razvojno osjo tudi te naše kraje, da ne bomo tako odrezani od centra, kjer naj bi se vse dogajalo. Najlepša hvala. Bi še mogoče gospod Ivan Škotnik. Ja, lepo pozdravljeni, ker je kolegica Violeta tako lepo povedala, seveda moram tudi jaz kaj dodati. Najprej nisem imel pravzaprav niti priložnosti v domačem kraju se zahvaliti volivcem, da mogoče to izkoristil zdaj. Hvala lepa za vaše glasove, ko ste me podprli, da sem prišel kot poslanec v državni zbor. Seveda, kar se tiče praznovanja Martina, to več ali manj praznujemo vedno vsako leto seveda v drugačni obliki, ampak ta Martin me je vedno pritegnil šmartno, ker to je pač moja para. Tako da, kar se tega tiče, jaz mislim prav, da se bo nadaljevalo in seveda to tudi podpiram in se zahvaljujem vsem, ki se trudijo, da to vsako leto lepo uspe. Kolegica Violeta je omenila ceste, seveda ta tretja državna os, oziroma razvojna os, je zelo pomembna in jaz mislim, da z skupnimi močmi bomo to cesto, ki je tako pomembna za Koroško, spravili v življenje. Seveda je stvar časa, ampak mislim, da enkrat bo prišla, prej bo pa seveda treba stare ceste popraviti. Tako, hvala lepa. No, zdaj pa dober tek, pa na zdravje.